Na sodišču v Melbournu poteka predkazenski postopek proti kardinalu Georgeu Pellu, osumljenemu spolnih zlorab. Postopek, v katerem bodo predložili dokaze in zaslišali priče, naj bi trajal en mesec, večinoma pa bo zaprt za javnost zaradi zaščite zasebnosti prič. Policija je že lanskega junija 76-letnega Pella, ki je sicer osebni svetovalec papeža Frančiška, obtožila zaradi večkratnih spolnih kršitev. Prav tako naj bi več oseb podalo prijave zoper spolna kazniva dejanja. Podrobnosti niso znane, naj bi se šlo za domnevne zlorabe otrok v času, ko je bil duhovnik v Ballaratu od leta 1976 do 1980 in nadškof v Melbournu od leta 1996 do 2001. Pell je vse obtožbe zanikal. Uradni Kremelj je izrazil pripravljenost za sodelovanje, če bi ga Britanija zaprosila za pomoč pri preiskavi incidenta, pri katerem je Sergej Skripal, nekdanji polkovnik vojaške obveščevalne službe GRU v Grčiji in nekdanji ruski vohun po izpostavitvi neznane snovi umrl v Južni Angliji. Predstavnik Kremlja Dmitrij Peskov je dejal, da je Moskva vedno pripravljena sodelovati. Sam incident pa označil za tragično situacijo in da Kremelj ni imel informacij o tem, kaj se dogaja. 66-letnega Skripala in 33-letno žensko so našli na klopci nakupovalnega centra v mestu Salisbury. Po prvih sumih sta bila izpostavljena neznani snovi. Oba sta v kritičnem stanju na intenzivni negi. Skupina migrantskih aktivistov v Mexico Cityju je protestirala pri ameriškem veleposlaništvu in zahtevala zaščito sanjačev, potem ko je ameriški predsednik Donald Trump napovedal načrte za zaustavitev programa DACA, ki jih je ščitil pred deportacijo. DACA je dal delovna dovoljenja ljudem znanim kot sanjači, ki so jih nezakonito prinesli v ZDA kot otroke priseljencev. Trump je ukinil program Obamera, vendar je do marca podaljšal izvajanje, da bi kongresu lahko pripravil alternativo. Po besedah mehiških uradnikov gre za približno 625.000 mehiških državljanov, ki so izpostavljeni tveganju deportacije. Ti protestniki želijo, da mehiška vlada naredi več za podporo sanjačev. Eden od japonskih vulkanov Shinmaudake, ki je bil v 60. letih prejšnjega stoletja del scene v filmu James Bond, le dvakrat se živi, se je prebudil. Iz njega se kadi visok steber dima in pepela, ki ga nosi naokoli. Zaradi tega so že odpovedali lete z bližnjega letališča in nanj. Po napovedih se vulkan še ne bo umiril. Japonska ima sicer kar 110 aktivnih vulkanov.